Oj, oj, oj. Odprawia Polaki, wesołych świąt i wszystkich szczęśliwego nowego roku. Szenka, bo mogę to powiedzieć, kiedy jestem sen zajęty. Sen gledał coś. Včasih smo imeli težave z razumevanjem gostov. Zemlja kroži okrog sonca. Vi ste sonce, ne, zemlja kroži okrog sonca. Ne, zdaj pa... Dal ti bom ružo štajerskega, najlepša ruža je od moškega. Vsem gledalcem 24 ur bi rad zaželil srečen božič in srečen, vesel je. Nisi, ne, no. Zakaj nisi? Ker ve, da še ni audicija. No, vse gledal sem št... Dober. Pa potem seveda v studiju. Imava probleme z mikrofonom, ja. Za olimpijske igre obleke v dres slovenske reprezentance. To je dobra novica. Dobro si povedala. Hvala. Hvala, Edi. Najbolj seksi moški na svetu, po mnenju Britancev, pa je Benedict Cumberbatch. Še zgovorila. Ne, tudi ni toliko lep, da bi si lahko priimek zapomnila. Da ne gospodarno ravnajo tudi z nepremičninami, pa je ugotovila računsko sodišče, prostite. Se pravičujeva. Pri tem posebej bode, da uči primera prenosa lastništva nepremičnina k hčerinski družbi Železnic. Ena od njih je deloma v zasebni lasti, s tem pa bi lahko oškodovali državno premoženje. Vsem gledalcem 24 ur bi zelo rad odprl vrata. Pa težave na terenu. V nacionalnem interesu. Kako je možno zagotoviti mer s puško? Prostite. Prosim, čakajte. Kot je plamenom, ne moramo pogledati. Tudi puško ne moramo narediti miru. Gospod, prosim, če ne motite kandidata. Da lahko sploh gredo v zbiranje 40 tisoč podpisev. No, in naj povem še to, da so prav danes, da je skupina državnih svetnikov 12 že da je pravzaprav zahtevala sklic izredne seje. Imaš težave, imaš... Toliko terena. Martin! Ej, a veš koga, danes... Vsem gleda... Ja, vsem gledalcem 24 ur bi rad zaželil vesel božič in srečno novo leto.